Добрий вечір. Ми поздравлені тут на цій, на нашому новому зустріченню, нашій школі Божого живлення. Тим низу трьох предавань, зачинши від перешніч, данес і приходніч, говоримо о одному питанню, яке, мислим, да актуальне за все нас, але ми повсем наповнені. Тобто, але делуємо, чи легко так речемо, озіром, але живімо з повними батеріями. Як сам рекав, задніч вечкрат управляємо некако ту фразу, говоримо тим, да гремо некам, але почнемо некай, кар нам повні батерія. Сведа, в главнім, при тим мислимо на долучені створі, які почнемо за то, да се мало спростимо, отпочиємо, да заменяємо тисто свою всакодневну рутину і па створі, які їх делаємо сіцер. Ampak mislim, da ni nujno za to, da se, če uporabljam spet en drug izraz, ki ga včasih uporabljamo, odklopimo za to, da bi se napolnili. Mislim, da smo lahko zelo aktivni skozi svoje življenje in pravzaprav polnimo te svoje baterije oziroma delujemo s polnimi. Prejšnjič smo govorili o tem, kaj lahko naredimo na področju našega zdravja. Sveda na začetku smo poudarili, da ko gre za to našo življenjsko energijo, je ta sestavljena iz treh vidikov. En del je, mi smo to poimenovali energija, se pravi stvari, ki jih počnemo zase, za svoje telo, kako poskrbimo za svoje zdravje. Drugi del je ta, o katerem bomo govorili nocoj, pod skupnim nazivom smisel, in tretjega, naslednjem in tudi zadnjem srečanju tega sklopa šole boljšega življenja, a to so naši odnosi. Danes se torej osredotočamo na vprašanje smisla, kako rečemo osmisliti svoje življenje. Pri tem seveda v prvi vrsti ne mislimo na tisti, če lahko rečemo, generalni, vseobsegajoči smisel našega življenja, na tista velika življenjska vprašanja, s katerimi se ukvarjamo. Ampak veliko krat prezremo v tem tisto, o čemer želimo prav nocoj govoriti. A to je tiste vsakodnevne, mogoče veliko krat tudi krivično poimenovane majhne stvari, ki nam pravzaprav dajo ta potrebni življenjski zagon in pa navdušenje. Nasplošno v življenju veliko ljudi išče ali pa si želi biti srečni. Mi smo v našem nizu šole boljšega življenja v lanskem letu govorili o tem, kako se izogniti najpogostejšim obžalovanjem umirajočih ljudi, in takrat smo tudi poudarili, da je ena od stvari, ki so zelo pomembne, da jih naredimo oziroma si dovolimo, da smo srečni. Vendar pri tem ne smemo zamenjati te sreče s smislom življenja, čeprav obstajajo določene stične točke, se ta dva pojma vendar le razlikujeta. In veliko krat sicer iščemo ali pa si prizadevamo za to življenjsko srečo, torej da bi bili srečni. No, zanimivo je, da ko opazujemo skozi različne raziskave ljudi, ki si torej to izpolnitev samega sebe, da rečemo, postavijo kot svoj življenjski cilj, da ugotavljamo, da to ne pripelje do nekega velikega oziroma pretiranega zadovoljstva v življenju. Torej, če je iskanje sreče ali prizadevanje za srečo, za torej, rečemo čisto lastne občutke sreče, naš prvi cilj, učinek ni tako pozitiven, kot je, če si za svoj cilj postavimo iskanje smisla oziroma življenje polno smisla. Zanimivo je, ko so raziskovalci delali določene raziskave, so ugotovili, da seveda med enim in drugim ne samo obstaja razlika. Med tem, ko je iskanje sreče ali prizadevanje za srečo usmerjeno predvsem na nas, je iskanje smisla ali pa osmišljanje lastnega življenja usmerjeno na druge ljudi oziroma to, kar lahko mi naredimo, zato da obogatimo življenje drugih. Če potegnemo tako eno enostavno delitev med enim in drugim, raziskovalci so ugotovili, da kadar si prizadevamo zgolj in samo za te lastne občutke sreče, ne le da učinek ni takšen, kot ga pričakujemo, ampak da obstaja nekaj, kar jih je pravzaprav presenetilo. Barbara Fredrickson iz Univerze v Severni Karolini je podala to izjavo na podlagi dolgoletnih raziskav, ki jih je opravljala. Prazna, pozitivna čustva so tako koristna kot tesnoba za človeka. Sprej, učinek zgolj samo praznih pozitivnih čustev, torej tega, če lahko tako imamo praznega občutka sreče brez tudi občutka in zavedanja v lastnem smislu in pa v tem, kar počnemo, nima pozitivnega učinka na nas in na naše življenje.
Tako da, kot sem rekel, čeprav obstaja med enim in drugim določena stična točka, vendar le tisto, kar bi morali iskati oziroma za kar bi si morali prizadevati ta smisel, o katerem govorimo. Eden od začetnikov govora o tem je bil znameniti Viktor Frankl. Ne vem, ali ste brali katero od njegovih del, verjamem, da lahko najdete kaj tudi tukaj v knjižnici, kar je prišlo izpod njegovega peresa. Viktor Frankl je preživel en del svojega življenja v različnih koncentracijskih taboriščih. In ko je kasneje razmišljal o tej svoji izkušnji in o tem, kar mu je pravzaprav pomagalo, da tam preživi, oziroma kar je njemu in njemu podobnim pomagalo, da preživijo, seveda tisto, kolikor je to bilo odvisno od njih, je bilo prav to iskanje smisla v stvarih, ki so bile videti in so bile v resnici popolnoma nesmiselne. Torej, še tako absurdne okoliščine, še tako, da rečemo, nesmiselne okoliščine, je Frankl sam skupaj, seveda z ostalimi svetniki, poskušal nekako spremeniti v nekaj smiselnega zase. In seveda, Frankl je najbolj znan po svojim tako imenovani logo terapiji, ki se ukvarja prav z tem področjem. Ampak on svojega, da rečemo, smisla ali pa smisla v življenju in dejanjih, ki jih je počel in opravljal, ni začel iskati v koncentracijskem taborišču. To njegovo iskanje smisla datira še iz časov pred drugo svetovno vojno, ko je poskušal pomagati najstnikom, ki so bili nagnjeni k samomoru. In skozi svoje delo s temi najstniki je pravzaprav ugotavljal, da je tista ključna stvar, ki lahko odloča o tem, ali se bo nekdo, ki je nagnjen k temu, izognil temu ali pa to uresničil pravzaprav zavedanje o smiselnosti svojega početja in svojega življenja. In seveda, Frankl se je na to osredotočil in v teh svojih razmišljanjih, opazovanjih, izkustvenih je ravno v povezavi z tem, kar smo prej omenili, izjavil to, kar vidimo tukaj pred sabo. Sreči ne moremo slediti, torej povedano drugače, za srečo si ne moremo prizadevati, jo iskati v prvi vrsti, ampak sreča mora slediti nečemu drugemu. Torej, ni sreča tisti cilj, če lahko rečemo tako, za katerim gremo, ampak je posledica nečesa, kar prihaja oziroma kar počnemo. In zakaj gre tukaj pri tem? Frankl seveda to povezuje ravno s tem življenjskim smislom. Oziroma v tem, da znamo v vsakdanjih stvarih, ki jih počnemo in ki so videti veliko krat lahko povsem prazne, nesmiselne, ko se sprašujemo, dobro, zakaj to počnemo, torej, ko najdemo pravi smisel v teh stvarih, je posledica tega lahko tudi tisto, kar si pravzaprav želimo. To so občutki sreče, torej, in tega življenjskega zadovoljstva. Zanimivo je, da različne raziskave, ki jih danes delajo na tem področju, prinašajo veliko presenetljivih nekako spoznanj. In povezavi s Franklovim delom seveda so mnogi znanstveniki kasneje tudi nadaljevali z čisto ne le psihološkimi, ampak tudi fiziološkimi raziskavami in opazovali recimo, kaj se dogaja v možganih ljudi, ki si za torej svoj cilj postavijo ali iskanje in prizadevanje za srečo, torej lastno zadovoljstvo ali pa usrečiti nekoga drugega. In tako so delali različne raziskave na tem, kako reagirajo možgani in sicer pri skupini depresivnih ljudi. In njim so postavili en seveda čisto izmišljen scenarij med tem, ko so opravljali to raziskavo in so rekli eni skupini v tej oziroma polovici skupine teh, ki so jih preiskovali, so rekli, zamislite si, da ste dobili takšno in takšno vsoto denarja, ki ga lahko porabite sami zase, zakaj ga bi porabili. In seveda med tem, ko so ti razmišljali, so znanstveniki merili, kaj se dogaja v njihovih možganih. Ravno tako, seveda, to ni bila edina takšna izkušnja, namreč to opazovanje so trajala skozi vse leto in skozi več takšnih preizkusov, vedno torej identičnih pri eni skupini usmerjenih na iskanje lastne sreče, lastnega zadovoljstva ali lastne izpolnitve, so poskušali ugotoviti, kako to vpliva na različne simptome depresije, ki jih ti ljudje doživljajo v svojem življenju. Na drugi strani pa so bili ljudje, ki so isto zgodbo slišali, torej zamislite si, da ste dobili takšno in takšno soto denarja, ki ga lahko porabite za kogarkoli drugega, torej za kogarkoli drugega želite. To bi bila skupina ljudi, torej, ki je bila osredotočena na iskanje, da rečemo, ali pa osmišljanje življenja, tudi za druge ljudi, prizadevanje za srečo tudi drugih.
In kar je bilo zanimivo, ko so opazovali na dolgi rok vse te raziskave, so ugotovili, da kadar človek razmišlja in seveda tudi deluje v neki smiselni aktivnosti, ta ščiti pred, če imenujemo to tako, temnimi mislimi. Se pravi, pred tistimi negativnimi občutki, ki jih sicer doživljamo ali pa ki jih posebej doživljajo recimo ljudje v stanju depresije. Tako da ne gre, da rečemo, kar tako za nek trik ali neko stvar, o kateri bi pač želeli govoriti, ampak preprosto gre za nekaj, kar temelji na številnih raziskavah, torej izkušnjah, ki dokazljivo kažejo na to, da predvsem, kadar gre za naše prizadevanje za, če uporabim zdaj ta pojem, srečo drugih, ne le lastno srečo, ima to veliko bolj pozitivno učinek na nas in na naše življenje, kot pa če si prizadevamo zgolj za lastno srečo. Zanimivo je seveda tudi to, da včasih prizadevanje za to, da prispevamo nekaj smiselnega, koristnega, dobrega k življenju drugih, lahko za določen čas, mogoče kratkoročno, pomeni tudi to, da se odpovemo lastni sreči, ne nekim lastnim občutkom zadovoljstva. Ampak na drugi strani, spet dolgoročno gledano, vse te raziskave, torej čisto empirične stvari, nam govorijo o tem, da dolgoročno, kadar na vse to gledamo, je učinek pozitiven za tako tistega, ki sprejema nekaj, kar dajemo, kot tistega, ki daje. Na koncu dobita oba veliko več, kot pa bi pričakovali, da bi lahko dobil tisti, ki je dajel, ker logično nekako ali pa naše čisto človeško intuitivno bi bilo pričakovati, da kadar si prizadevamo za to, da zadovoljimo sebe, bomo dobili več. Ampak v resnici dobimo več, kadar dajemo, torej drugim. Dajemo skupnosti, družini, družbi, komorkoli. Tako da to prizadevanje za smisel, torej da vidimo nekaj več v stvarih, ki jih počnemo, kot le tisto golo stvar, če lahko tako rečemo, še kako ključno. Ena od zelo pomembnih stvari v našem življenju je seveda motivacija. Kateri moče ste že videli to sliko, ki ilustrira nekaj o motivaciji. Nekateri jo pač potrebujejo malo več kot drugi. Pri tem nekateri potrebujejo pač pa velikega morskega psa, da bojo se šli rekreirati malo hitreje, mogoče kot bi se sicer, ali pa karkoli drugega početi. Ampak zakaj je ta motivacija tako pomembna? Ne le za takšne situacije, ampak nasplošno v našem življenju igra motivacija seveda veliko vlogo, ko govorimo o tem smislu v svojem življenju oziroma ko govorimo o zadovoljstvu za našim življenjem. Nasplošno vemo, da obstajata dve vrsti motivacije. Prva je tako imenovana zunanja motivacija. To so stvari, ki so zunaj nas. To so stvari, ki jih lahko damo v kategorijo nekih zunanjih posledic, recimo. Zunanja motivacija je lahko plačilo za delo, ki ga opravimo. Čeprav pri današnjih plačah se verjetno sprašujemo veliko krat, a še vedno to motivacija. Ampak je, tudi to igra, tudi preživetje treba, bomo rekli na drugi strani. Se pravi, nekaj delamo zaradi neke zunanje stvari, nečesa, kar je izven nas. Kar seveda ne pomeni, da je to nujno slabo, da se razumemo. Ampak po drugi strani bomo videli, da je nekaj zanimivega povezano s to zunanjo motivacijo v primerjavi z drugo vrsto oziroma tako imenovano notranjo motivacijo. Torej motivacijo, ki je v nas samih temi našimi notranjimi spodbudami, ki so spremljene ne zunanjimi nagradami ali pa kaznimi, ampak za nečim, kar je v nas samih, kar preprosto naredimo ali si želimo narediti ali speljamo, zato ker vemo, da je to dobro, da bo to nekomu koristilo, v končni fazi mogoče tudi, da bo koristilo nam samim ali karkoli drugega. Skratka, obstajata ti dve vrsti motivacije. In raziskovalci so naredili eno zanimivo raziskavo, kako vplivata med seboj ti dve vrsti motivacije. Kaj je tisto, kar ima večji, dolgotrajnejši, pozitivnejši, recimo, vpliv na naše življenje. In vzeli so prav eno zanimivo skupino ljudi, sicer to so bili vojaški kadeti z znane ameriške vojaške akademije West Point. 11,000 kadetov so vzeli v to raziskavo in jih spremljali v obdobju 14 let. Skratka, šlo je za neko daljšo raziskavo in začeli so s preprostim vprašanjem. Ko so prišli ti kadeti v to vojaško šolo, na vojaško akademijo, so jih vprašali, zakaj ste prišli sem. In seveda so vse te odgovore, ki so jih ti kadeti dali, razdelili v ti dve skupini motivacijskih dejavnikov, ki smo jih ravno kar omenili, v zunanje in pa notranje motivacijske dejavnike.
Zunanji motivacijski dejavniki so recimo lahko bili dejavniki, ne vem, položaja, karijere, zaslužka ali česarkoli drugega, notranji občutek dolžnosti, odgovornosti do države, želja služiti in podobno. Se pravi, nekaj, kar je bilo v njih samih. In zanimivo, ko so spremljali 14 let to skupino, precej veliko skupino ljudi, so po koncu tega obdobja ugotovili določene stvari. In sicer prva stvar, ki so ugotovili, je bila ta, da tisti, ki so prišli in ki so v svojem odgovoru na vprašanje, zakaj ste prišli sem, torej zakaj ste se odločili za ta poklic, početi to, za torej to kariero, lahko rečemo tudi v življenju, tisti, ki so dali odgovore, ki so spadali v kategorijo notranjih spodbud oziroma notranje motivacije, so v tej svoji vojaški karieri dosegli več, hitreje so napredovali, bili so bolj uspešni, bolj zadovoljni, skratka, bili so na boljšem, če lahko tako rečemo, kot ljudje, ki so za svojo motivacijo navajali zunanje motivacijske dejavnike. Pri tistih je bilo manj napredovanj, manj recimo oficirjev v teh skupinah in pa podobne stvari. Kar je pripeljalo do sklepa seveda, da je notranja motivacija boljša od zunanje. Ampak potem je pa tu bila še ena skupina, ki je navajala tudi oboje dejavnike hkrati. Se pravi, nekaj je bilo teh notranjih, nekaj je bilo zunanjih motivacijskih dejavnikov. In presenetljiv pravzaprav rezultat je bil na koncu ta, da ta skupina, čeprav je navajala ene in druge dejavnike, ni bila nič na boljšem od skupine, ki je navajala zgolj zunanje motivacijske dejavnike. Spravi, bili so čisto na istem, da rečemo, v istem položaju, na isti situaciji, kot je bila ta skupina, ki se zanašala isključno na zunanje motivacijske dejavnike. Kar pomeni v praksi, da ti zunanje motivacijski dejavniki lahko izničijo vse tiste prednosti notranje motivacije, ki jo čutimo v svojem življenju. Seveda, zdaj mi si lahko rečemo, kaj to nam pomaga. Mislim, da zelo veliko, ker ko razmišljamo o svojem delu, o svojem življenju, seveda bomo neizogibno prišli do vprašanja, zakaj to počnemo, zakaj se nekaterih stvari lotevamo oziroma drugih ne. In tisto, kar nas bi to vprašanje pravzaprav moralo spodbuditi, je, da svoj zavestni napor ali pa trud, prizadevanje usmerimo k temu, da negujemo te svoje notranje motivacijske dejavnike. Da se vprašamo oziroma raziščemo tiste stvari, zaradi katerih se nečesa lotevamo, kar je v nas, kar presega neke zunanje nagrade ali pa kazni, če tako zelo grobo razdelimo te dejavnike v ti dve skupine. Ker vemo seveda, da ta zunanja motivacija tudi deluje. Ne? To je klasična motivacija korenčka in palice. Ne? Se pravi, ali poskušaš nekoga motivirati za neko obljubljeno nagrado, ali pa mu zagroziš z neko kaznijo, ki ga bo doletela, če dela ne bo opravi. In v določenem roku, na določen čas, to deluje. Ampak dejstvo je seveda, da kadar se zanašamo na to zunanjo motivacijo, ne dosegamo rezultatov, ki bi jih dosegali sicer, predvsem pa nismo zadovoljni s svojim življenjem, svojim delom, svojim početjem, to je stvari, ki se jih lotevamo, tako kot bi bili, če bi se zanašali predvsem na notranjo svojo motivacijo. In zato, ko govorimo o stvarih, ki jih počnemo v svojem življenju, ko govorimo tudi o svojem delu, o svojem poklicu ali pa svojih prostočasnih dejavnostih, pač odvisno od tega, kje se v svojem življenju nahajamo, kaj so stvari, ki se jih lotevamo, je vedno pomembno, da se vprašamo, zakaj. To je vprašanje motivacije, to je tisto osnovno vprašanje, torej zakaj to počnem. Zakaj določen del svojega časa namenjam temu in temu. Recimo vprašanje, če ga zelo praktično uporabim, zakaj jaz to počnem, kar zdaj počnem. Jaz sem si moral odgovoriti na to vprašanje, ne zaradi tega predavanja, ki sem ga pripravil, ne? Ampak lahko bi počel nekaj drugega v tem času. Tako in vi vsi bi lahko počeli nekaj drugega v tem času. Ne? Res da, naše vloge se recimo razlikujejo v tem našem skupnem početju v šoli boljšega življenja, ampak vendarle moramo odgovoriti si na to vprašanje, zakaj to počnem, zakaj recimo vsi mi trije predavatelji, ki smo v tej šoli boljšega življenja, pa se odločimo, da bomo vsako leto pet srečanj namenili temu, da spregovorimo o določenih temah. Zdaj, čisto tako iskreno, zunanjih motivatorjev nimam. Ali tako? Nihče nam ni zagrozil, da bo se kaj hudega zgodilo, če tega ne bomo naredili. Ne? Niti nimamo neke, da rečem,
materialne nagrade, bomo rekli, ali nekaj drugega. Nima nobenega skritega dogovora s knjižnico ali čem, ne, kogarkoli drugim. Skratka, popolnoma se zanašamo, vsi mi trije, mislim, da govorim tudi v imenu ostalih dveh, ker vem, kako delujemo, na notranji motivacijski dejavnik. Notranji motivacijski dejavnik je preprosto ta, ker želimo nekaj, kar imamo, dati tudi vam. In ker smo prepričani, da je to, kar imamo, kar znamo, kar vemo, čemer smo se recimo učili, kar smo spoznavali ali prakticirali, nekaj, kar lahko tudi vaše življenje naredi boljše, tako kot je našega. In to je edini razlog, da rečem, ne? To je tisti glavni motivator, ki je v nas. In zato nikomor od nas, meni ravno tako ne zdaj ni težko biti tukaj in početi to, kar počnem. Pravzaprav mi ni težko biti tudi kjerkoli drugem in početi te iste stvari. Ne? Ker izhajam iz tega, kar je v meni. In vsi vi verjetno prepoznate v svojem življenju situacije, bodi si v tem trenutku ali pa v preteklosti, ko ste ugotavljali isto, ko ste pravzaprav, mogoče ne da bi veliko premišljevali se, veliko spraševali, prišli do točke, ko ste videli, da za nekatere stvari vas ni treba ne nagovarjati, ne siliti, ne vam obljubljati neke posebne nagrade, ne karkoli drugega, preprosto jih naredite. In to z veliko veselja, z veliko energije, z veliko navdušenja, medtem ko druge stvari ne grejo vedno tako zlahka, ne, da bi jih opravili. Se pravi, neke stvari se moramo na nek način prisiliti, da rečem tako, ne, da jih naredimo. Odgovor, zakaj je nečemu tako, drugemu drugače, je prav v tem vprašanju, zakaj. Zakaj to, kar počnem, počnem. Zakaj se tega lotevam. Katerokoli stvar v življenju počnemo, je pravzaprav to tisto prvo vprašanje, na katerega bi si morali odgovoriti. Nažalost, veliko krat tudi, ko gre za izbiro poklica pri, recimo, naših otrocih, ne, se ne ukvarjamo s tem vprašanjem na začetku, zakaj. Zakaj bi rad nekaj počel? Kaj je tisto, kar vidiš, da te motivira, spodbuja? Mi se ukvarjamo z enim drugim vprašanjem. Kaj? Kaj bi rad počel? In potem, seveda, pri tem vprašanju, kaj bi rad počel, pride v igro neki drugi dejavniki, še o katerih začnemo razmišljati. Malo kasneje se jih bomo dotaknili. Začeti moramo s tem, da rečem, svojim življenjskim poslanstvom ali pa namenom, da rečem, notranjo motivacijo, spodbudo, ki jo imamo za določeno početje. Ena zanimiva raziskava, ki so jo naredili med osebjem, ki je delalo kot čistilno osebe, torej v različnih zdravstvenih ustanovah in bolnišnicah. Ljudje so spraševali, zakaj to počnete, kar počnete. In seveda najbolj logičen odgovor je bil ta, zato ker moram živeti od nečesa. Se pravi, potrebujem plačo in delo je sredstvo, da pridem do te plače, delo je sredstvo, da preživim. In potem so seveda raziskovalci znajo biti včasih nadležne, ne, in pa sprašujejo vedno naprej, včasih vprašanja, ki se nam zdijo čisto nesmiselna, ampak njim pa povejo izjemno veliko. Ne. Spraševali so potem ljudi o zadovoljstvu, recimo, ki ga čutijo pri delu, koliko se čutijo vključene v to delo, ne, koliko so angažirani v samo delo, ali je to nekaj, kar pač predstavlja zgolj nekaj avtomatizem, skozi katerega recimo grejo v določenem dnevu. In ugotovitev je bila spet seveda na nek način zdaj že pričakovana, da ljudje, ki so v svojem delu, ki so ga počeli, videli več kot le delo, torej več kot le to, da zaslužijo za preživetje, so to delo opravili veliko kvalitetne, veliko hitreje, tudi bolj učinkovito in veliko bolj zadovoljujoče za njih same, za njihove delodajalce in pa za tiste, ki so bili prejemniki njihovih storitev. Eden od zelo pomembnih dejavnikov pri tem je bil to, koliko smiselnih odnosov, in o tem bomo potem govorili nekaj več naslednjič, so v času svojega dela uspeli vzpostaviti, recimo pri tem. In eden od zaključkov, ki izvira iz tega, je preprosto, da naj bo naše delo poslanstvo ne le aktivno za preživetje. Preživetje je pomembno, da To vemo vsi, ne? Proti temu ne moremo reči ničesar, je pomembno. Ampak vse dokler v svojem delu vidimo le aktivnost za to, da preživimo, svojim delom, svojim življenjem, sami sabo nismo tako zadovoljni, kot bi lahko bili. Nismo tako učinkoviti pri delu, kot bi lahko bili. Treba nas je motivirati z zelo močnimi zunanjimi motivatorji, za to, da recimo neko delo opravimo kvalitetno pri tem, da pri tem tudi uživamo. Na drugi strani, kadar v svojem delu prepoznamo neko poslanstvo, se pravi nekaj, kar lahko naredimo, zato da spremenimo življenje nekoga v nekaj boljšega, da ga obogatimo, olajšamo, naredimo karkoli, potem smo za to delo čisto drugače motivirani.
In eno od motivatorjev, ki je bil recimo pri osebju v bolnišnicah, osebju, ki čisti v bolnišnicah, zelo močno izražen pri tistih, ki so bili svojim delom zadovoljni, ki so ga uspešno upravljali, na zadovoljstvo seveda tudi svojih delodajalcev in pa pacijentov, ostalih, je bilo to, da so videli v tem svojem delu poslanstvo, da ustvarijo čisto okolje, v katerem bodo pacijenti hitreje in bolje okrevali. In to je bil eden od motivatorjev, ki so jih imeli. Zdaj, niso le gledali, zakaj to delam, zato da bom dobil konec meseca ček, ne, ki bo, ker bo napisana določena številka, ampak opravljam to delo, ja, dobil bom tudi to zagotovo, ampak primarno želim ga opraviti zato, ker vem, da je to delo pomembno za celoten proces, zato da bo nekdo okreval, da bo nekdo hitreje, lažje ozdravil ali pa se bolje počutil v nekem okolju. Mala stvar, ki naredi veliko razliko. In praktično za katerokoli delo gre, lahko v njem vidimo ali sredstvo za preživetje in samo to in nič več od tega, ali pa tudi vidimo neko svoje poslanstvo. Včasih so neka dela tako, da rečemo rutinska, tako vsak dan, ne, se mi zdi pa, kako lahko tomu, to komorkoli, karkoli pomeni, ne, in pomaga. Ne vem, recimo, filate police v trgovini ali pa knjižnica, zlagate knjige, recimo v knjižnici, ko ste, ne samo zato, da pač so knjige zložene, recimo, ali da so izdelki zloženi, vaše delo je zelo pomembno, zakaj? Zato, ker nekomu, ki pride, omogoči, da čim manj časa porabi za iskanje, ne, ampak da hitro opravi to in da namesto, da pol ure išče neko stvar ali neki izdelek ali neko knjigo, to najde v 5 minutah, ostalih 25 minut pa porabi za to, da počne nekaj drugega, že s tem izdelkom, s to knjigo ali karkoli. Skratka, vsako še tako rutinsko delo lahko pomeni nekaj več kot le delo, ne, več kot le sredstvo za preživetje, več kot le način, da si pač zaslužimo določeno plačilo. Ko iščemo smisel, namen svojega življenja, ko iščemo to zadovoljstvo, ko želimo videti več v svojem početju, kot zgolj aktivno za preživetje, potem ena zelo pomembna stvar in sicer naslednja, da se pri svojem delu in pri svojem početju ne primerjamo z drugimi ljudmi. Ampak mi to radi počnemo. Mi veliko krat svoje zadovoljstvo v življenju merimo po življenju drugih ljudi. Danes imamo super sredstva, ki nam to omogoča. Recimo, Facebook je ena takih sredstev. Ko pogledate, kaj vse drugi ljudje počnejo v življenju, kje so vse bili, si mislite, kdaj, pa kako bedno je moje življenje. Mislim, gledaš, nekjer nisem bil, oni so šli smučati Francijo po zimi, oni so bili tam, oni so... Jaz pa nikjer. In kaj, posledično postavim nezadovoljen svojim življenjem, kadar se primerjam z drugimi. Ne pravim, da vsi to počnejo ali počnemo. Ampak to je recimo eden od načinov. Lahko se primerjamo na druge načine. Lahko se primerjamo recimo s tem, ko gre za naše zadovoljstvo življenja in naše delo, recimo koliko mi zaslužimo v primerjavi z nekom drugim. To je zelo močna primerjava. In seveda vedno najdemo nekoga, ki zasluži več, kot zaslužimo mi. In potem izhajamo preprosto pač iz tega, da njegovo ali njeno življenje je ja, boljše, kvalitetnejše, bolj smiselno, moje pa ne more biti, ne, jaz pa sem tu, kjer sem, recimo. In kadarkoli posežemo za temi primerjavami, prihajamo do napačnih sklepov pravzaprav in tudi do napačnih odločitev veliko krat. V Združenih državah so naredili eno zanimivo raziskavo med študenti, diplomanti. In sicer so jim rekli tako, so rekli, zamislite si, da vam ponujamo delo, in sicer delo takoj, ko boste diplomirali in to v službi, v kateri boste vi kot diplomanti te šole zaslužili letno 100 tisoč dolarjev, vsi ostali v tem podjetju, torej vaši podrejeni in ostali zaposleni pa bodo zaslužili 75 tisoč dolarjev. Ok, in to so jim ustvarili eno tako sliko, seveda z več besedami kot zdaj jaz, potem so jim ustvarili drugo sliko. Se pravi, zdaj pa si zamislite, da vam ponujamo drugo delo, v katerem boste vi zaslužili 150 tisoč dolarjev, vsi ostali pa 200 tisoč. Katero delo bi sprejeli? Prvo. Velika večina prvo. Zakaj? Zato, ker so se primerjali z drugimi. Niso razmišljali o tem, čakaj, naj imajo drugi 200 tisoč, zakaj pa ne vem, jaz imel 150. Recimo pri tem, to je več kot 100 v onem prvem. Preprosto, naše primerjave z
z drugimi nasilijo veliko krat ali pa nas pripeljajo v povsem napačne, tudi neumne, lahko rečemo, izbire in odločitve. Tako da ena od stvari, če želimo videti in živeti to smiselno življenje, ne, je ta, da se prenehamo primerjati z drugimi ljudmi. Da prenehamo svoje zadovoljstvo ali pa svoje življenje vrednotiti po življenju in po merilu drugih oseb. Počnimo to zgolj po lastnem življenju, po lastnem početju, v skladu z lastnim delom. Naslednja zelo pomembna stvar, če se spet dotaknemo. Okay. Poznamo to, ne? Money, money, money. Always sun in the rich man's world. Vedno je sončno v svetu bogataša. Tako zgleda, ja. Tako zgleda. Ne? In zato mislimo, da je naša, da rečemo, sreča, naše zadovoljstvo, naš smisel povezan z denarjem. Denar je pomemben. Ne govorim proti temu, da niče moramo več čas skrbeti o tem, ali bomo imeli za to, za ono, ali bomo lahko plačali neke osnovne stvari v življenju, tudi ne moremo živeti polnega in smiselnega, bogatega življenja. Ampak spet ena zanimiva raziskava. V Združenih državah Amerike je bila narejena, tam raziskujo, da rečemo, vse živo na nek način, ne? Kar je tu dobro, niso pa vsi rezultati seveda primerljivi in prenosljivi, ampak veliko tega velja zato, ker pa človeška narava deluje zelo podobno povsod, kamorkoli gremo. Naredili so raziskavo in so ugotovili naslednjo stvar. Najprej so se vprašali, se rekli, za koliko se bo občutek sreče v življenju ali pa zadovoljstvo v življenju povečal pri osebah, če jim prihodek povečamo za 100%. Ne? In potem so postavili različne kategorije in so ugotovili, da največji učinek je bil, ko so to povečali z 25 tisoč na 50 tisoč dolarjev v letu. Ampak v tem primeru 100% povečanja je bil učinek 9%. Se pravi, samo koliko so pa lahko merili, so rekli za 9% bolj zadovoljne, bolj srečne, da je njihovo življenje bolj smiselno, boljše kvalitete se ljudje počutijo. Kar je, lahko rečemo, relativno malo, ne? Če razmišljate o tem, da se je nekaj povečalo na eni strani za enkrat, tu pa niti ne za desetino vsega tega. Zato ključna stvar, predvsem, ko gre za naše delo, ne glede koliko je denar pomembni in smiselni, da ne razmišljamo v prvi vrsti o denarju. To lahko postane neka sodobna oblika, seveda tudi manipuliranja danes, pri tem, kolikorkoli je to pomembno, naj to ne bo naš prvotni motiv, zakaj neke stvari počnemo, zakaj recimo nek poklic izbiramo in tako dalje. Predvsem, ko gre za naše otroke ali pa vnuke, odvisno koga imate, imejmo to v mislih. Kolikorkoli je pomembno, poskušamo raje razmišljati o tem, kaj je tisto, kar lahko ti naši otroci, ti naši vnuki dajo svetu, katerega del so. Ne predvsem toliko, kaj lahko od tega dobijo. Ker zadovoljuje, osmišlja mogoče, ampak zelo kratkoročno. Ker kasneje najdete zagotovo nekoga, ki dobi več, kot dobite vi. In če ni naš cilj, da umremo kot najbogatejši na pokopališču, potem nehajmo razmišljati primarno o tem. Postavimo v prvo vrsto neka druga vprašanja, ki bodo veliko bolj prispevala k temu, da bo naše življenje res življenje na polno, torej s polnimi baterijami. Ne pa neka sodobna tlaka, ki jo počnemo zato, ker nam je nekdo nastavil korenček v obliki evro, dolarja ali pa nečesa drugega pri tem. Ko gre za naš prispevek v življenju, ko gre za ta življenjski smisel v našem delu, pa ne le našem poklicu, ampak na splošno, stvarih, ki jih počnemo, potem je zelo pomembno, da razmišljamo o teh treh stvarih, o teh treh pojmih, o naših interesih, in sposobnostih na eni strani, to je to, kar je v oklepaju, kar predstavlja polovico te enačbe, na drugi strani o potrebah. Zelo pomembno je, da začnemo, seveda, ali pa da se osredotočamo v svojem razmišljanju, na svoje interese, na sposobnosti, na to, kar imamo. Ker tisto, česar nimamo, ne moremo dati drugim. Ne? Seveda, moramo začeti razmišljati o tem, kar imamo. Ampak nikakor ne smemo pri tem pozabiti na tisto, kaj pravzaprav so potrebe okolja, katerega del smo. Kako lahko to, kar imamo na najboljši možni način, seveda damo temu okolju, ki ima določene potrebe. Lahko je to okolje naša družina, lahko je to okolje podjetje, v katerem delamo, lahko je to okolje naša lokalna skupnost ali karkoli druge. Sploh ni pomembno, kaj je to okolje. Ampak ne smemo zanemariti ne ene, ne druge polovice
v tej formuli, v tej naši enačbi. Ta prva polovica tukaj, torej naši interesi in naše sposobnosti, to je tisto, o čemer smo govorili tudi v lanskem letu, ko smo govorili, kako se izogniti torej obžalovanjem umirajočih ljudi, ko smo rekli, da moramo najti v svojem življenju svojo življenjsko strast, svojo življenjsko vnemo. Se pravi, tisto, kar gori v nas, kar nas motivira, kar nas podbuja, ne, tisto, kar imamo, sposobnosti, ki smo si ali pridobili ali s katerimi smo se rodili in ki jih na vsak način želimo dati, recimo tudi drugim ljudem, obogatiti življenje skupnosti, katere del smo. Ampak tukaj se ne ustavimo. V vsakem primeru moramo razmišljati o tem, kako lahko to na najboljši možen način povežemo s tistim, kar to naše okolje potrebuje. Naše leko, ena in druga stvar obstaja, da v nekem ravnotežju takrat res živimo zadovoljno življenje. Ker če mi želimo, če lahko tako rečem, praska tam, kjer nikogar ne srbi, bojo težave. Bojo težave. In nezadovoljstvo na obeh straneh. Nezadovoljni bomo mi, nezadovoljni bo tisti drugi. Šele ko povežemo torej pričakovanje ali potrebe na eni strani s tem, kar imamo in kar lahko damo na drugi strani, potem najdemo tisto pot, tisto usmeritev, da res smisla in do pravih stvari v našem življenju. In pri teh stvarih ne smemo nikakor ne pozabiti, ko govorimo o naših interesih in o naših sposobnostih, ne smemo pozabiti na, da rečemo, našo osebno rast, napredek in razvoj. Ampak pri tem veliko krat opažam, da se ljudje osredotočajo na napačne stvari. Namreč, kaj se dogaja veliko krat, ko se pogovarjam z različnimi ljudmi? Zavedajo se na eni strani svojih močnih lastnosti, svojih sposobnosti, svojih interesov, ki jih imajo. Ampak na drugi strani ravno tako tudi svojih šibkosti. In potem si veliko krat prizadevajo ali prizadevamo postati čim bolj nekako zaokrožene, da rečemo, osebnosti. Ne? Čim bolj kompletne. In delamo na svojih šibkostih, šibkih straneh. Ne? Te želimo izboljšati. Ne? To je moja slabost. To želim nekako nadgraditi. V določeni meri je seveda prav, da se zavedamo tega in odpravimo določene pomanjkljivosti. Predvsem, ko gre za medosebne odnose. Ampak, ko gre za stvari, ki jih počnemo v svojem življenju, bi morali graditi na svojih močnih straneh. Ne na tistih šibkih. Zakaj? Ker na teh močnih straneh lahko največ damo, lahko največ prispevamo. Tiste šibke in okvarjene za našimi šibkostmi nas veliko krat v tem, kar lahko damo, omeji. Prepreči nam to. Namesto, da bi bili odlični v nečem, postanemo dobri v vsem. Ampak to dobri v vsem, seveda zelo posplošujem zdaj tukaj, pomeni, da nismo odlični v ničem. Niti v tistem ne večim bi lahko bili. Namesto, da se osredotočamo torej na svoje šibke strani, na svoje šibke točke, gradimo raje na svojih močnih straneh. Ne? Uporabljamo svoje sposobnosti, talente, pridobljene ali prirojene sposobnosti. In razmišljamo o tem, kako lahko te uporabimo za to, da osmislimo življenje. Da damo stvarem, ki jih počnemo, nek višji smisel, večji smisel, kot je le to, da ne vem, zadovoljimo neko osnovno potrebo ali pa zaslužimo nekaj denarja ali nekaj podobnega. Edino na ta način bomo lahko resnično uspešni. In mislim, da resnično uspešni ljudje se pravzaprav začnejo zavedati, da so dobri v zelo malo stvareh in šibki v zelo veliko. Ampak jih to ne omejuje. Zato, ker se ne ukvarjajo s tistim veliko. Ampak se raje ukvarjajo s tistim malo, kar lahko naredijo. Če vzamete katerega koli športnika, zamislite si, evo naše skakalce vzamemo zdaj, ne? Zdaj smo vsi za to. To je tudi zanimivo, ne? Ko jim gre dobro, smo vsi za njih, ne? Ko jim gre slabo, smo vsi bolj pametni kot so oni. Čeprav nikoli nismo stali na smučkah, niti na vrhu skakalnice, ampak vse vemo, kak je treba. Ampak zamislite si recimo njih, ne? Ki so skakalci, da, recimo da se, ne vem, Peter Prevc odloči, ok, gledajte, sej, če skačem ali pa vozim slalom, oboje so smučke, oboje sneg, grem jaz to tudi početi, bom tam tudi tako dober, kot sem tu. Mi bomo rekli, ne, kaj delaš, zakaj to počneš, skači, če si dober v skakanju, skači, ne, pusti slalom, pusti smuk, pusti karkoli drugim, naj se drugi ukvarja s tem. In to je ta princip, ki deluje tukaj in on se zaveda, verjetno vsi ostali, da nima šans, če bi se podal v boks, verjetno ravno tako mu ne bi šlo dobro. Ne? Ne moramo reči, ker je dober športnik, bo dober v vsem. V nekih stvarih bo dober, bo izjemen, bo odličen.
V drugih stvarih bo pot poprečen, veliko bo boljših, ampak to ga ne obremenjuje. Želi dajati tisto, kar lahko, tisto, kar ima, samo tisto lahko da naprej. In za naš smisel življenja je seveda to ključna stvar. Ravno tako zelo pomembno je to, kar veliko krat v svojih mislih nekako zamenjamo med seboj, dve stvari, dva pojma. In sicer, kaj se dogaja? Vas in mene ravno tako seveda ljudje vprašajo, kako si, recimo, ne? In dosti krat zreče, vprašajo. Uporabljam eno angliško besedo, tudi malo slovenščine, ne busy, zaposlen, dela, koliko češ, ne? Aktivnosti, non-stop. Ne vem, kje se me glava drži, toliko imam vsega za početi, recimo v svojem življenju. Vsi poznamo take situacije. In potem običajno začnemo razmišljati, da glede na to, da smo tako zelo zaposleni, ne, smo zelo uspešni in učinkoviti v svojem življenju. Pa ni tako, Ni. Zakaj? Te dve miški tukaj sta zelo zaposleni. Ne? 12 ur na dan lahko tekata v tem svojem kolescu, pa kam boste prišli? Čisto nikam. Ves čas boste zaposleni, ves čas boste aktivni, ampak ne boste prišli nikamor. In nam se lahko zgodi, da preprosto začnemo zamenjevati to svojo zaposlenost z mislijo, da počnemo res pomembne stvari. Stvari, ki štejejo v življenju. Pa ni tako. Veliko krat svoje življenje živimo zgolj kot odgovor na določene zunanje, ne bomo rekli samo motivatorje, ampak držljaje, krize, recimo, ki se pojavljajo. Reagiramo na stvari, odzivamo se na stvari. Malo tega v življenju, nažalost, veliko krat ustvarjamo. Malo. Reagiramo, odgovarjamo na e-maile, telefonske klice, zahteve tega, pričakovanja onega. Skratka, ves čas smo v nekem odzivnem, da rečemo, statusu. Malo časa v ustvarjalnem statusu. V ustvarjalnem smo lahko takrat, ko se osredotočamo na stvari, ko so res pomembne. Poskušajte si narediti eno preizkus v svojem dnevu. Poglejte si svoj, urnik, karkoli uporabljate za načrtovanje svojega dela. In se vprašajte, koliko od teh stvari je nujnih in koliko je pomembnih. Tudi o tem smo nekaj govorili, da obstaja določena razlika. Ne? Nujno ni tudi pomembno. Če je nujno in pomembno, potem govorimo o nekih stvarih, ki imajo v sebi določene roke, termine, se pravi, ki jih moramo izpolniti. To je, ampak zanimivo je, ko vrednotimo zadeve, ko malo pogledamo na svoj urnik, recimo boste videli, da večina stvari, če ne naredimo tukaj nekega konkretnega koraka, spada v to kategorijo nujnega. Nekatere so tudi pomembne zraven, nujne in pomembne. Malo je tistih, ki so pa zgolj pomembne. Ne, ker te ne kričijo po naši pozornosti. In s temi se ne ukvarjamo. Ne. Nismo zaposleni z njimi, nismo aktivni. Zato, ko bo čas, tako rečemo, ne, te stvari vložimo takrat, ampak te stvari štejejo v resnici. Te stvari dajo življenju tisti pomen, namen in pa smisel, ki ga sicer pričakujemo od svoje zaposlenosti. Ta ga nam ne more dati. V našem življenju preživimo poprečje, spet je podatek za Američane, ampak mogoče ni tako zelo drugačen tudi za nas Slovence, preživimo v enem dnevu 8,5 ur pred ekrani različni. Različni ljudje različno, nekateri boste rekli ne, jaz ne, nekateri bomo ugotovili, da ja, recimo lahko še več šteje vsi ekrani, da se razumemo, tudi računalniški šteje, telefon ravno tako šteje, če neke stvari, televizija in tako dalje. Ne, ko to se štejemo, pridemo do neke kar zajetne količine, recimo časa, ki ga preživimo pred ekrani. In seveda to pomeni, da skozi te ekrane, skozi te različne poti v enem dnevu dobimo 63 tisoč besed novih informacij, torej novih podatkov, kar pomeni, da smo dnevno, lahko rečemo, bombardirani z informacijami, ki prihajajo v nas, v naše življenje. In da je nujno, da če seveda ne želimo biti samo v statusu nekoga, ki reagira, ampak želimo tudi nekaj kreirati, to je ustvarjati, narediti nekaj res pomembnega, moramo znati preživeti s temi informacijami, moramo znati se prebiti na nek način skozi njih, oziroma moramo znati reči ne motnjam, ki jih veliko krat te stvari prinaša v naše življenje. Kaj se dogaja recimo v življenju? Večina nas ima danes tako imenovane pametne telefone. V
svojih žepih, rokih, torbicah, kjerkoli jih imamo. In zanimivi so ti naši pametni telefoni, poleg tega, da nas, da nam omogočijo veliko seveda stvari, ki jih lahko naredimo, v naše življenje vnesejo tudi veliko motnje. Recimo, te motnje prihajajo na različne načine. Ena od takih motenj je, če imate kadarkoli sprejmete SMS sporočilo, zraven še ping, naredi. Ker kaj se zgodi, ko se pojavi sporočilo in zvok, kaj naredite? Če telefon recimo tam na mizi, vi ste pa tukaj, naredi ping in veste, to je sporočilo, kaj boste naredili? Greste tja, tako je, vzamete in pogledate, kaj je bilo. In ugotovite, brez veze, nič ni pomembnega. Ne? Ampak to je motnja. To je motnja, ki se je zgodila, zakaj nekaj ste počeli v tistem trenutku in to, da ste šli in pogledali na ta pač svoj ekran, to sporočilo, opozorilo, karkoli že, pač bilo je neka določena motnja. In kar je zanimivo, seveda potrebujete, evo, raziskovalci so zelo natančni, pravijo 67 sekund, da se po eni taki motnji vrnete nazaj v delo, ki ste ga upravljali prej, torej miselno vrnete nazaj, da ste spet pri tej stvari navzoči. In ko so računali, kaj ti naši telefoni in računalniki, recimo in vsa ta sporočila, ki prihaja in novinari imajo tudi eno zanimivo stvar, ne zadnja novica, veste, ko prije tu na telefonu se vam pojavi, Angleži reče breaking news, ne, in svoj pogledate, kaj se je zgodilo, kot da, če ne boste pogledali, bo se v hipu zrušil cel svet, recimo, ne. Spravi, vse te motnje, ki so, ko jih se štejemo skupaj, pomenijo, da ko gre za naš delovnik, skoraj tretjino svojega delovnika porabimo za take stvari. Tretjino časa v recimo enem svojem delovniku porabimo za stvari, ki niso čisto nič povezana z delom konkretno. Seveda vsaka taka stvar pomeni, da naš um začne tavati in se ukvarjati z nekimi drugimi stvarmi. Za 67 sekund vsaj, če ne več, lahko mogoče tudi manj kdaj, ampak predno se vrnemo nazaj, potrebujemo določen čas, potrebujemo določeno energijo in seveda potem smo neučinkoviti, ko to se števamo skupaj. Ne? Mi ne dan in se rečemo, joj, kaj vse bi moral narediti, pa skozi so me motli, to rečemo. Ne? Skozi so me motli, skozi je nekdo klical, prihajal, ne vem, sporočilo to in ono. Poprečno, torej človek pogleda nekje 110 krat na dan na svoj telefon. To pomeni takrat, ko telefon ne zvoni. 110 krat na dan pogleda na telefon. Ja. Ne vem, kak so šteli, ampak so šteli očitno in gledali. Ne? Najbolj pogosto zvečer. Takrat gledamo najbolj pogosto na, recimo, telefon. Ne le telefon, tudi ostali motnjem. Če želimo živeti neko zadovoljno, smiselno, polno življenje, torej nabito, da rečemo, stra življenjsko energijo, potem moramo znati reči ne tem motnjem. Moramo jih znati utišati. Moramo znati utišati ta Pavlovo zvonec. To je naš telefon, veliko krat. Ker, veste, pri vseh, neko je zazvonil, pa so dobivali hrano, pa so se začeli sliniti. Ne? In tako mi, ne? Ko zazvoni, ko se pojavi, ko zavibrira, kot psi, ne? Včasih se začnemo, kar tresemo se, dokler ne pridemo do tega, da ugotovimo, kaj je. Zanimivo tudi, če imate telefon samo na mizi, ne? Je to zelo moteč dejavnik za pogovor s tistim, ki ga upravljate v tem trenutku, ker ne hote pogledate na telefon. Ne hote vaša pozornost gre tja. In seveda, odnos ali pa učinek pogovora, občutek smisla, smiselnosti početja tega, kar počnete, se s tem zmanjšuje. Ni to edina stvar, ni to edina motnja, je pa nekaj zelo pomembnega. Če želimo imeti občutek, torej, da res nekaj naredimo, da smo učinkoviti, recimo ne motnjam, in še ena zelo pomembna stvar je, poskušajmo svojo uro dela razdeliti v tem razmerju. 45 proti 15. Ena zanimiva, seveda, ugotovitev spet na številnih raziskavah temelji, razdelitev lahko tudi malo varira, vedno se ne osredotoča recimo na uro, ampak če merimo v eni uri, potem 45 minut zbrano v šprintu, da rečemo delajmo in 15 minut popolnoma nestrukturiranega počitka. Ko se ukvarjamo z ničemer, kar je povezano s tem delom. Lahko jutri šefu povete v službi, da je treba tak delati, ne? 45-15, seveda še vrlo najprej na hrulo, ne, kaj ste zdaj hodili na neko predavanje, ker vas naučijo, kdaj rečete, ne, si kar pogleda vse raziskave, ki govorijo o tem, da ljudje, ki delajo na ta način, so najbolj učinkoviti in največ naredijo. Razmerja se, če se ne držimo ure, malo spremenijo optimalno nekje razmerje, če gremo čez ta okvir ene ure, pravijo 52 minut dela 17 minut počitka.
popolnoma ne, nestrukturiranega. Ko greste proč od dela, ko vstanete, se sprehodite, popijete vodo, naredite par korakov, karkoli naredite, veliko učinkovitejše boste, veliko bolj smiselno bo vse to, kar boste tudi počeli, ko gre za vaše delo, za vaše početje. Veliko stvari lahko naredimo. Nekatere so lažje izvedljive, druge so malo težje, mogoče izvedljive. Ampak so stvari, ki nam preprosto pripomorejo k temu, da vse tiste vsakodnevne stvari, bodi si, da gre za naše delo ali stvari, ki jih počnemo v prostem času, stvari, ki jih počnemo doma ali kjerkoli druge, vidimo v drugačni luči, začnemo jih doživljati v drugačni luči in da jih tudi izvajamo na drugačen način. In seveda, ko smo zadovoljni na tem področju, ko se počutimo ustvarjalne, torej produktivne, ko lahko nekaj damo, ko imamo občutek, da to, kar smo naredili, nekaj pomeni nekomu, potem lahko rečemo, da res živimo to polno življenje, ne, to smiselno življenje. Seveda, resnično bi nas rad spodbudil, da vsak dan pomislimo na to večkrat, ne samo enkrat, zakaj delamo to, kar delamo. Da se spomnimo tega, da to ni le sredstvo za preživetje, ni le ne vem, neka rutina, ki jo pač počnemo, ampak da lahko tudi v tej še tako rutinski stvari vidimo nekaj več, nekaj večjega, nekaj bolj smiselno. In to ne rabi biti smisel v smislu, da bomo s tem, kar počnemo, spremenili ves svet. Lahko je to pomembno samo za eno drugo osebo v našem življenju. Lahko je to pomembno za družino, za skupino, vse sploh ni pomembno. Število tukaj ni pomembno. Tistih, ki imajo tega, kar mi naredimo, neko, da rečemo korist ali prednost. Pomembno je, da v tem, kar počnemo, v tem, kako živimo, kako se stvari lotevamo, vidimo nekaj več, kot pa le smisel zase. Ravno tako, seveda, za nekoga drugega. Neko spodbudo, ki obstaja potem kot neka notranja naša motivacija, seveda, da za neko stvarjo, ki smo jo naredili, ki jo počnemo vsak dan, pa če je še tako nesmiselna, še tako rutinska, tako vsakdanja, tako prazna nekega smisla, mogoče do tistega trenutka vidimo nekaj, s čimer nekomu drugemu, ali olajšamo življenje, naredimo proces, delovni proces bolj tekoč, ali pa v resnici spreminjamo življenje, recimo ali posameznika, ali pa neke skupine. Ko začnemo na te stvari gledati, tako potem nimamo težav s tem, da bi se spraševali, ok, zakaj to počnem, kar počnem v smislu, ne vem, brez veze, vse skupaj. Ampak preprosto nahajamo torej in namen in smisel in resnično delujemo na polne baterije. Takrat nas ni treba siliti k nečemu. Mene ni treba siliti, da pridem sem po vam govorim. Lahko govorim, kot pravim, dlje, kot vi lahko poslušate. Ne bom, zdaj končujem. Da se nekdo spomnil, joj, moram iti hitro. Zdaj. Gremo zdaj vsi, ne? Ampak ni me treba siliti k temu. Zakaj? Zato, ker vidim nek višji smisel od tega, pač da bi to zarekel, ja, pa moram početi. Pač. Tako da poiščite te stvari v svojem življenju. Ne glede, ali ste zaposleni ali niste, ste upokojenci ali karkoli ste, vsak nekaj dela, vsak nekaj počne. Poiščimo torej ta smisel, ta namen višji, drugačen, nekaj, kar presega nas same in bomo res živeli veliko bolj polno življenje. Ni še to cela zgodba, kot smo rekli, naslednji teden, naše zadnje srečanje, govorimo o naših interakcijah, o naših odnosih, kako z tistimi malimi stvarmi, ki se zgodijo v hipu mogoče, ko pridemo skupaj, ko se z nekom srečamo, ko se z nekom družimo, lahko ravno tako dobimo to energijo, ki jo potrebujemo za polno in smiselno življenje.